Okay, jaz bi sam rada razložila, zakaj sem si morala dati tole riho čez. To je pa zaradi tega, ker je v neposrednji bližini spet parkiran en avto, prej sta bila tukaj. In ko sem si dala tole gor, sta se na to stran prestavila. Ampak jaz si bom še enkrat presenetila. Pa bom tole takole dala. Pa... Kaj bomo naredili, Filip? Škoda, ko se registrsko ne vidi. No, zdaj sta se pa malo maknila. Kam sem zdaj jaz dala tole? Joj... Zdaj sem se pa malo maknila. Evo, tukaj je še ena lepotica, ki snima. Evo, se vidi, da snima. Se vidi, da snima. Pa trobita mi. Registrska, ta avto je bil še prej tukaj. Registrska, Ljubljana 93 HAA. Ljubica, Ljubljana 93, HAA. Zdaj pa tamle stojita, pa še za trobla sta mi. Ljubica, vsak, ki mi bo težil, bo javno razpečaten na YouTube-u. Tako, zdaj se pa naj policija s tem ukvarja. Če pa policija s tem povezana, kar močno sumim, da je, glede na to, da širijo grde laži o meni in da se ljudje tako obnašajo do mene kot se in so se obetecajo tudi in zdaj so se tukaj začeli tudi, potem mi imate pa veliko za odgovoriti, pa eno fajno odškodnino bom zahtevala. Tolk za enkrat. Čist vse bom posnela. Čist vse. Še sem ne celo gresta. Ja, normalno. Ok. Očitno sem jaz temle odgnala. Lepo zdrav. Sam tok, da vidite, kakve psihopate imam okrog sebe. Zakaj? Ne vem. Jaz se samo parkiram. Avto ne izgleda klošarski od zunaj. Kdo bi lahko vedel, zakaj se ravno moj avto zapičijo?